SDS a na slovinskih evropskih volitvah. No, glede na politično dogajanje v Sloveniji je ta rezultat pričakovan. Ne mislim, da pomeni to kakšen velik zaokret Slovenije v desno, ker če pogledate tudi rezultate sočasnega izjavljanja na referendumu o treh relativno pomembnih družbenih vprašanjih, je potem slika seveda nekoliko drugačna. Je pa vendarle ta rezultat nek resen opomin za vlado, ne, da je nek trenutek, ker to se upada tudi s polovico mandata, da se vlada zamisli, tako da če z eno besedo rečem, ne bi ta rezultat niti precenjeval, niti ga ne bi podcenjeval. Na evropski ravni pa je v bistvu, ste pa rekli, da nekako vas je razočaralo to, da je skrajna desnica dosegla rezultat, ampak kljub temu pa ta sedanja koalicija je obdržala večino, ne, zmerno. Na evropski ravni je seveda vpliv ali pa porast vpliva teh skrajnih strank zaskrbljujoč glede na smer razvoja Evropske unije, če seveda to smer gledamo tudi z vidika vrednot, ki so v temelju evropske integracije. Tako da bo ta ohranjena večina sicer, ki je do sedaj pravzaprav upravljala z našo skupno usodo, da bo morala biti zelo pozorna, da bo zaznavala prav čas, mislim, kam lahko posamezne tendence to skupnost pripeljejo.